Da se mi zdi nedostojno strani opozicije, da razmere in oskrbo v domovih za starejše izrablja za politično manipulacijo in seveda tudi boj politični. Manipulirajo s podatki in rušijo zaupanje v stroko, zdravstvo, zdravnike, medicinsko in zdravstveno osebje in vse tiste, ki so med časom epidemije dejansko delali noč in dan, da bi pomagali bolnikom in jih na najboljši način zaščitili. Ne čudi me, da je danes prišlo tudi pismo zdravnikov, ki dejansko opozarjajo, da je nedopustno, da se manipulira, da se spreminjajo tudi neke zdravstvene strokovne temelje in da so vendarle zdravniki tisti, ki zastopajo stroko in da je potrebno to tudi upoštevati in da obsojajo tudi razne manipulacije na tem načinu. Sama zaupam stroki, tudi kot bolnica sem dala marsikaj skozi, tudi v našem zdravstvenem sistemu. Zaupam našemu zdravstvenem sistemu, zaupam strokovnim odločitvam zdravnikov in vsem in se mi zdi nedopustno, da se politika spušča na raven, da ona lahko odloča, kdo dela prav in kdo ne v tej državi. Še nedolgo nazaj smo imeli strokovnjake, ki so poznali nabavo mask, imeli smo strokovnjake, ki so bili epidemiologi in so sami sodili, kako in kaj je treba ravnati v času korona. Tako da je potrebno stopiti na stran stroke in zaupati našim zdravnikom, našim strokovnjakom, našim epidemiologom in tudi našim delavcem v domovih za starejše, ki dejansko so velikokrat imajo možnost, so pregoreni, imajo malo možnosti za kakršnekoli odločitve in se mi zdi, da je potrebno tukaj vendarle imeti dovolj razuma, dovolj modrosti in predvsem še enkrat poudarjam zaupati strokovnjakom, ki delajo na tem, imajo izkušnje tudi na paliativnem področju in to mora vendarle biti naša vrednota, odločitev in to spoštovati.